Dobro večer. Dobro večer. Kako je imela Martinkiča? Kako je mama? Mama? Ja. Ja. Mama... Kar dobro ona zgleda. Ampak ne vem, zakaj ne bi bila. Takih sinov ni, ja. Da bi prišli, pa mamo peljali meni. Da bo te vedno, da jih ni. Takih sinov, da bi prišli, pa da bi mamo peljali ven? Ne, jih ni. Jih lahko z ljučjo iščeš. Tudi ona ima sina doma, veste? Ja. Ona je blizu Šentjerneja doma. Uh-huh. Ampak takih sinov ni. Ne pridejo. Ne vem, kam so očili, so nekaj. Nekaj ne prijedejo, ne prijedejo. A vaša mama je veliko štrikala? Niti ne. Ni. A ni? Ona štrikala ni. Je tale ama. Kakor je to veliko? Ja. Ko štrika, ko se piše. To je kaj zravenone. Jo, če bi stvedla. Jaz tele, kjer ga ustavim, pa tako, drugače pa sem en tak čuden človek bolj. Hm. Ja. Ne bi rekel. Ne bi rekel. Veronika, čau se pravište, no, jaz sem bila ene 4 leta, 5 let glavna v Šentjerneju. Ko smo zemljo orali od zadruge, veste? Ja, to je orodači komisacije. Ja, komisa. Nisem jaz tako pohlebna bila, ne. Vedite, dajte mi malo meken. Evo ti, izvoli. Podajte, že gospoda. To se jaz še se ne spomnim. Ne spomnim, ja. Spomnim ja, se iz to. Junak časa nisem bila. To še eno, in ona je za pijačo skrbela, ja. Jaz pa za hrano. Pa kaj ste cele dneve ste zgubljali tam na polju, nekaj ste počeli? Ja, polju, ja. Kaj ste bo počeli tu? Orali smo zemlji. Zemlji ste orali? Ja, ki je bila nekdaj. Državna, ki je ta zgal nekaj? Ne. Je bilo državno, ne? Ja, je bilo državno. Je bilo ogromno to posestvo, ne? Jo. Tam je Milan Kučan prišel na obisk. Ja, vi ste srečala Milana Kučana? Ste. Kolikrat ste ga srečala? On je tam kar prišel. Pa kaj je on tam prišel? Kupovat od vas ali kako? Ne, jaz ne vem, kaj so to imeli. Kaj ste delali? Krompir? Pa vse živo ste imeli tam? Vse živo. Vse živo je bilo? Vse živo. Pa kdo ne bi prišel tam od vas kupiti pa? Veste kaj? A ti kvalitetno bilo pa, ti bi zelo kvalitetno tam. Zelo. Zelo. To ni bilo nič umetno. Ne. Ja. Ko ste garali, ste tam tako, ko živijo. Nič. Garali ste orangi tam na tistem polju, se spomnim. Garali, ja, nismo bili kar tako. Ja. Tak čudni ljudje smo bili. Jaz pa še ena učiteljica. Niste bili čudni, garali ste kar, ja. Ena učiteljica je bila za sestra, ki je kakšna bolezen prišla. Ne, mene bolezni, sem mu napisala, so pa moram tudi zatakniti. Da se povej, kot dvoj vso. Ja, se nič ne ve. Dobra je ona. Ona je med najboljšimi zdaj, jeste? Ja, se je bila vedno, ni bila. A je bila? Jaz ne vem. Kaj je bila? Če se mene še kje spomne, je bila, če ne je pa nič. Kje sem bila? Med najboljšimi sestrami. Ja, seveda, kaj pa drugega. Kako? Ajpa drugega. Zakaj, kaj pa drugega? Tukaj sem že dolgo, zve nota je že nekaj ve. Vi ste že zelo dolgo nota, ampak vi ste bila vedno tako prijazna, ne? Je bila vedno prijazna, ne? Pa biti prijazen, ne? Eni so ljudje, drugi pa niso, ne? Ne, to je bilo tlej bilo zelo agresivno. Ona je bila res ena izmed zelo redkih, ki je. Zelo redkih. Ja. To je bilo tako agresivno. Je tudi zdaj še ves. Ja. Še zdaj gre tu. Še zdaj je tako. Resno. Ja, res, ne? Tu pa sploh nisem pameti, pa še pa tu je kar. A tako je pa to. Kako mi to vredi? Boste. Brez skrbi.
ko se to enkrat začne... Dajte vi men povete, kam vi vsak dan greste? Ko se to enkrat začne, da ste me zdaj notri v policiji, da bojo nadzorovali, da bi to normalno bilo. Je bil zdaj in večer. Ampak ne tisto, drugo. Tako, da bo tako, ko mora biti. To je, hej, to je. To je eno tako gnezdo, veste. Je, vem je, kaj je to. Vem, koga je to. Povejte mi, kam vi vsak dan greste? Ja, želim, da sem prišel očeta na obiska, ampak očeta nekako ni do obiska. Ni? Ne, nimo do obiska, pač prav, ne vem, začel je tako malo čudno se obnašati. A imate tudi očeta tle? Ja, očeta imam s to. In mamo? Ne, mama je doma. Jaz ne maram nikogar tukaj imeti. Jaz, enostavno povedano, ne verjamem v to tukaj, tako kot vi, ne. Če bi bila vi moja mama, jaz ne bi dovolil, da ste tukaj. Jaz bi vas mu doma. Zastopite. Jaz sem očeta, sam umil lepo, pa nas prehod pelil, pa to jaz ga sam bi mu to skuhal vse. Ampak... Ja, pa imate ženo doma. Ne, nimam žene. Ja, ne. Pa tudi, če bi ženo mu jaz ženi tega dovolj ne. Kaj ti je moško delo. Zdaj se tudi moško delo. To je težko, treba tu, ono tretjo, to je... Ni tako. Odgovorno delo je to. Ja. To lahko človek pade dol, vse svašče se lahko zgodi. To ni hec. To je odgovorno delo. To za jebance definitivno ni. Pa, jaz sem malo preveč... Od hrane do vaje, ki treba delati, pa do pravilne, pač človeka tudi uprati in vse tako se jutuje. Pač treba narediti stvari, ni kar tako. Ni to kar tako. Ni kar tako to. Ne. Ja. Zdaj, če človek pomaga, ne, sam, če tako da hoče, da se mu pomaga, je ena stvar, ne. Zdaj, če pa človek sploh ne hoče, da se mu pomaga, tudi z mojim očetom, ne. Ti bo pač iz druga stvar, ne? Kje pa je zdaj oče? Ja, da ne, gor, ne? Ja, jaz probam, ne, to, ne? Zdaj, če se ne počut, jaz rajč grem, ne? Razumete? In, ker jaz sem tukaj, da pomagam, ne? Če se da pomagam, pomagam, ne? Men pa tudi vsebno, kad tukaj pridem, ne bo nekdo od tega, ne? Povejte mi sam, če živite v novem mestu. Seveda. Ne na vasi. Jo, na vasi, kaj? Jaz sem iz vasi Šentjernej. Ja. Jaz sem iz vasi in iz mesta. V mestu sem se rodil, iz mesta sem zrastel. Tam do enega 12. leta sem se pa preselil na Krko. 11. Jaz sem bil 11 let. A je to v Šempete? Ja, vse veste, kje je to. Na drugi strani Krke je. A ja, tlele v Smoleni? Tam zraven Smoleni, tam ti Krka, ja. Ja. Ja, če kdo ve, vi ste tako pametna, malo je tako pametna, da ste vi, vi ste tako britna. Kaj ste tako, vi ste tako nabrita, joj. Nabrita, vi ste nabrita babica, ja, lušna, staža. Ja. Vedno ste bila, itak. Ne, vi ste bila mlada, ste bila še meni lušna. Ja, sem. Jaz sem se še, tako je bilo, ne. Se spomnite, koga je bilo vse. Ne. Vi ste bila lepa ženska takrat. Zelo lepa, ja, sem bila, ja. Ja. Jaz sem pa zapuščena. A to pa meni ni všeč. Ne. Ker jaz mislim, da pa vsak mora poskrbeti za svoje starše. Ne sem za mamo, pa ne gledeti. Ja. Zdaj... Vi ste bila dobra mama, zato ni razloga, še posebej. Ja, mislim... jaz sem imela enega sina, ja. Ne več, ko sem enega. Ja, in to... Moj mož je bil pukovnik. To je precej na visokem položaju. Ja. Bil je geodeta, kar ti delal. Največje prijatelje imel pa brh, pletarje. A ja? Ja, največje. Ja. In kadar je bilo tre, mislim, sam si je kdo pojavil, je prišel, Vojislav je bil, hvojakom sem dobil poziv in vsak je ostal v Ljubljani. Mm-hmm. Je pomagal, da se to bilo. Ja, je vse je bilo. Pomagal ljudem, da se to ostalo, ja. No, in tako.
Ja pa pride vaš sin, ki je tukaj, ona pride noč? Ne, moj mož je umrl. Ne, ampak vaš sin, jaz ste s tobom. Pride, naprimer prej klical, pa glih telefona nisem imel. Pa je, kaj sem hotel reči? Ga poznate? Vaš mož, vašega sina in vašega moža, seveda. Vaš mož je že z dolgo časa, ker je umrl. On je... Ni. Kako da ne? Ne, umrl je potem v bojnici na... Kdaj? Že dolgo časa. Ja, že leto. Koliko? Eno leto? Tri. Tri leta? Tri. Je koliko časa je bil v bojnici pa on? Ja, on je bil... On je sam šel, pa je pol spet prišel. Tudi po en dan, pa... Ja, tako? Ja, pogledajte, zdaj ne vem, kako se ta zdravnik piše iz... On je veliko hodil okoli bolnice, je bilo veliko, zelo veliko je bilo. Za koga, zakaj, kaj je bilo? Srce. Srce ga ima vero? Ja. A ja? Srce ga ima vero. O, jaz sem mislil, da njega več ni tam, ne vem, sicer vaš mož, ne, jaz ga nisem nikdar videl. Jaz sem videl vas, glavno. Na tisto enke ultra, jaz nisem drugega videl kot vas. Vašega sina se spomnim, ne? Ja, vaš mož, kako bi rekel, jaz... Veste, kaj moramo? Kam ta čas tako hiti, nič ga ne zaustavi, pušča za seboj skrbi. Nobeni skrbi ne pušča. Ne? Ne. Čist nobeni. Skrbi pušča tistim ljudem, ki nimajo urejenega statusa. Zdaj, pravi, da ljudje nimajo urejen status, takrat, ko pač greče za različne življenjske situacije in tu ponavadi govorijo od socialnega statusa in drugačnih stvari. Mi smo imeli na mišku. Ampak status, urejen status za mene. Je tukaj imaš v glavi urejeno. Če imaš vse v glavi urejeno, če vse razumeš, kako funkcionira, česni kamer, ti. Potem je drugač. In zdaj vi domov prijete. Potem je drugač, nobene marhonije, nobene melanholije, nobenih takih snobnih očutkov, ničesa pa ne bi. Zdaj, ko bom domov prišel na eno stvar naredil, moram... Imate stanovanje ali hiša? Ja, odličetna hiša je, ne. Včeta hiša je, ne? Oče je našo hišo v mestu prodal, pa na podeželju zgradil, ne? Aha. Ja. Kredite je vzel za kup, vse je pa je tam hiša naredil na podeželju. Ja. Z mama skupaj, ne? Ja. Ja. In kam vi zdaj to vsak dan greste? Vsak dan, čest vsak dan. Ne. Ja, red bi prišel vsak dan, ne. Samo včasih je tako, da oče kje ušpiš, ne. Ampak res, sam sebi škod, ne. Jaz ga probamo tukaj ven spraviti, rehabilitirati pa tako, ne. Ampak kar nekako ne posluša kaj, ne. On tu kar tako, ne. Ja. Kakor mu reče delo, ne, do besedno. Mi smo imeli 4 hektarje travnika na Mihovici. Ja? In ja, potem je oblast to vzela in vse to naprej. In zdaj imamo to urejeno. Se vam da nazaj? Težko, ni bilo lahko. Pa se vam da? Ja. Ampak ga je sam še 3 hektarje, veste. In se izma, pač. Takrat, ko so na upletarih vzeli cel hrib. Ja. Ja. Oh, nisem bila, jaz sem bila. Pa ta učiteljica je tudi umrla veliko prej, ena Marica Novakova. Pa jaz to samo, jaz sem bila glavni komandant. In to je bilo treba, toliko kmetov skup držati, veste, ni bilo lahko, ne. Pa to je v bistvu, kaj ste rekli, te hektare, da so vam nazaj dali. Arondacija. Pa tu so vam, kaj, tam enega 2013, kaj je ta zgašele. Ja.
Niso vam dali tu, spoh nazaj, čeprav vi ste probali, pa ni šlo nazaj. Ampak s tem nama... Kdaj so vam dali nazaj to les? Pred enimi dvemi leti. Šele pred dvemi leti so vam dali nazaj? Ja, ja. Niti ne 2013. Ne. Ne pred desetimi leti. Ne. Tam enimi devetimi leti, ne. Pred dvemi leti pravite. Dve leti. Šele. Ja. Ja, jaz važno... Vašega moža se spomnim, on je imel, to on je izgledal, kako bi rekel, tako kot, v bistvu, mislim, tipično, tako, srp je bil, ampak je imel, lase je imel tako, že take, sive je imel, sive, ampak lase je imel, ja, jaz se ga spomnim, tam enega 2015, vedno lase je imel močne take. On je hodil vedno v vas, kečki že, sam da tudi. Komu? Kečkeš. Tega pa, tu bi moral videti. Mačar je. Ali znam teh ljudi spoh? Mačar je on? Ja. Mačar? In si že umrl. A ja? Ja, ja. Pa umrl je. A ja? Pa Mačar je, pravite? Ja. Pa od kje? Ne vem, iz kjerega kraja. Pa se je preselta iz... V Šentjernej in hiše naredil tam. Veste, ki je natura polje. Ja, mene to ne mod, mene to všeč, ko ljudje, mislim, zakaj ne, mislim. To je zelo lepo, se mi zdi, kaj povem. Zanimivo mi je to. Ja, a ja, on je bil pa bolj tak temen, ta Mačar. Ja, temen je bil. Temen je bil. Take temne poti je bil. Se spomnim jaz to. A tako, ti je bil njegov ta boljši kolega. Ja. Ti je bil njegov ta boljši kolega, ampak vaš mož je bil tak svetu, Pa visok, moj mož je bil visok. On je bil pa tak temen, se spomnim tega Mačara. Ja. To se spomnim jaz. Tu je on, je bil Mačar, meni je bolj tako zvijal kot Rom. Ja, bolj drugačen je bil. Ja. Se spomnim jaz. Ne vem, kaj zdaj ti Romi serijo tam v Šentjerneju. Nihče ga ne serijo. Nihče ga ne serijo. Ti je pač neurejen status. Neurejen. To je pač, to so posledice slovenske policije in sociale in vsega skupaj. Največ so pa to posledice slovenske politike. To je posledica Milana Kučana vse to. To so vse stvari, katere niso hoteli urediti. To je Slovenija ratala samostojna in seveda zdaj se tu še dodatno akumulirajo. In od tega je Milan Kučan živel vedno. Milan Kučan je vedno živel od... Problemov, katere je ustvarjal noter v družbi. Tu so pa vedno problemi, ki so se nanašali na razno socialno problematiko, oziroma na drugo svetovno vojno, zaradi katere se je vedno skliceval na partizanstvo, prisegal na partizanstvo in to ni vse nič narobe. Vse nič narobe. Jaz tudi prisegal na partizanstvo. So bili revni, doma so bili bogati, On je akademijo vojno končal, potem je pa še tri univerze končal, ne bi smo. Bilo, vaš mož? Ja. Resno? Ja, resno. A ja? Vaš mož je bil pa... Matematika zemljetista. Vaš mož je bil pa v tej zadevi, odkar sem jaz otrok bil. Jaz sem vedno mislil, da je on bil policist. Ni bil policist. Ok, pa. A tako, in on je zdaj umrl, pred tremi leti. Ja. Pa Zato pa jaz nosim, zdaj jaz nekaj, kde je vaš mož bil. Oblek, ampak jaz sem črne tri. A tu je brez veze, tega ne delite. Ah, tu brez ni nač. Veze. Kaj mislite, da bi vaš mož hotel, da imate črno? Ne On tega, ma kaki? Ma kaki? Če vas je imel red, potem je hotel, da vi živite normalno. Zastopite. Tu se sem ljudem dogaja, da morajo nekaj, da tu, ono, tretje, da te. Živite treba naprej. Pomislite eno zadevo. Vi, če bi hotel umrti zdaj, ne boste. Oče si je šel, pa ni hotel hrane jesti. Pa so mu dali cevko noter na želodec. Ni tako enostavno umrti. Tudi če hočeš umrti, ni tako enostavno umrti. Tu hočem povedati. In zdaj imaš izbero, ali boš, kako hočeš umrti, ali boš živo tako, kakor pač
sam se ja pomagam, da ti bo tim čim lažji, pa da boš se prav čim lažji umrl, ali boš stvari sam se ja poteževal po težkoj delu. To so dve stvari. Nikče vam noše to, da imate vi črno pa uno, pa da vidite. Pač... Ne vem, trebala bi pač sleč, ampak... Ne, pač delajte tako, kakor vam paše odgovarja. Če vi tako čujete, pali prav. Ali da vam nekdo prav, da vi morate razumete. Ma kak je, kdo te ošte govoril? Poprosite, ko jih jede, tako da se izrazi. Vi delajte tako, kakor je vam prav. E, vozite avto, ne? Kater? Ja, ne, ne hodite peš. Ma jaz vem peš. Nemo. Ajde, lepo se imejte, da vam teži odgleda. Uživite, uživite le večer, pa hvala vam. Lepo je bilo pogovoriti s vami, malo se. Ste me spomnili. Šel in novo meščan v dom. Ja. In pravi, če je vsak večer potem prišel pred vrata, a. Da vidim, da je se ovo razgleda. A ja? Ja. A, lepo. Skoraj ne vem, če še kjer boj kaj oh, ja. Zanimivo. Zanimiv človek. Take stvari vas privlačijo, ne? Zanimivo tako, ne? Zanimivo. Ja, ja, ja. To me ni všeč, da vi ste tako lušna ženska, ste vedno bila. Lepo bi bilo, da ste čim bolj, da tako. Vam je najlepši med ljudmi, to jaz vem. Da tu vam paše. Ja, tu vam paše najbolj. Tu je zveč. Lepo se mejte, no? Enako lep, jaz večer, vam ne. Želim, hvala. Pa da se še pogovarjam. Ja, jaz upam, da se bomo, ker z vami se je pa res užitek pogovarjati. Lepo se mejte, živjo. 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 Lahko noč. Lahko noč. Happens when you cross a desert on the run. Yeah, whoever crosses the desert fast got something gnawing on his conscience, huh? Right. So what's on your conscience, huh? Oh no, there was only these three.